Pozdravljeni, moje ime je Aleš Ratej in se ukvarjam z izdelavo nagrobnih napisov. Kot univerzitetno diplomirani ekonomist sem delal na področju prodaje in nabave v raznih podjetjih, na raznih vodilnih in vodstvenih delovnih mestih, ampak očitno me je pred 5 leti poklic izdelovalca nagrobnih napisov poklical v svoje vrste. Hočem povedati, da nikoli življenje ni prepozno, da si premislite glede določenih stvari, predvsem kar se tiče delovnega mesta oziroma službe, če ugotovite, da to ni to, zakaj ste se šolali. Še bolj pametno pa je, da se prav čas pravilno odločite, katero šolo izbrati. Pa gremo k mojemu poklicu, izdelovalec nagrobnih napisov. Gre za en poklic, ki je zelo specifičen. Kot vidite, poteka delo v naravi, torej si na svežem zraku, kar je fajn, ne rabiš pisarne, nimaš sodelavcev, kar včasih ni fajn, zato si pomagam s to zadevo, tranzistor po domače, ki ti prikliče par sodelavcev, takrat ko so glasni. Ne rabiš delavnice, ne rabiš strojev, nobenih težkih pripomočkov. Vse, kar rabiš od pripomočkov za delo, je tole, kladivo in dleto oziroma kladovec in štemajzli. To pa znanje, da lahko to uporabljaš. Do tega znanja lahko prideš na dva načina. Obstaja šola v Sloveniji, šola za kamnoseke, kjer se lahko izučiš tudi za izdelovalca nagrobnih napisov. Druga pot je pa takšna, kot je bila moja, da sem v bistvu kot samouk se tega naučil oziroma ob pomoči mojega očeta, ki se s tem ukvarja že 40 let. Kar je najbolj pomembno pri vsem tem je, da si vztrajen. Vztrajen in pa potrpežljiv. Ker delo, kot vidite, je mogoče dolgočasno za katerega. Treba, ne vem, 2-3 ure, da narediš nek tak napis. Zato moraš biti tudi fizično, recimo, v kondiciji pripravljen, da sediš takle zvit 2-3 urce v takem položaju. Predvsem pa je pomembno, da si vztrajen za to, da ponavljaš določene gibe, da so ti gibi čim bolj izpiljeni, da potem rezultat nekako izgleda. Pa predvsem zato ponavljaš, da si hiter, ker to delo za denar, ne delaš za veselje, ampak za denar in hitreje, ko narediš, prej zaslužiš določen znesek. Poleg izdelave nagrobnih napisov na terenu se pa ukvarjam tudi z izdelavo napisov na CNC mašini. To delo poteka pa v delavnici, ki pa je mogoče malo bolj sofisticirano. Tam pa rabiš v bistvu računalnik, računalniško znanje, sprogramiraš računalnik oziroma stroj pa to sam naredi. To delo dopolnjuje delo, ki je delal na terenu, včasih pa tudi prav paše, da človek malo zamenja okolje. Ko se ene stvari ne veličaš, greš delati drugo. Pa še tretja zadeva je, to so pa keramične slike, ki jih tudi izdelujem sam, slike, ki pridejo na nagrobno ploščo. Tako da v bistvu s tem pokrivam neko celoto, ki je potrebna pri neki storitvi, ki si jo stranka zaželi. Skratka, delo je pestro, zanimivo, tudi raznoliko, tako da tudi za vas vam svetujem, razmislite in se odločite za poklic, ki vam bo veselje, kajti upravljali ga boste dolgo, dolgo, dolgo. Dio. Pozdravljeni, predstavljam frizersko in kozmetično dejavnost. Pravzaprav moram reči, da je to velika čast ženske oziroma vsaka ženska je rada lepa, torej takšen poklic zagotovo privablja marsikatero mlado deklico ali pa tudi ne več tako mlado, da bi se izobrazila v tej smeri. Pri nas se nenehno dogajajo spremembe, modni trendi se spreminjajo in s tem tudi mi sledimo vsem tem izzivom v sami frizerski dejavnosti. V kozmetični dejavnosti prav tako se dogaja veliko sprememb na področju nege, oblikovanja telesa. Hkrati pa tudi sama izvajam poklic vizažistke, ki pa je še posebej dan danes iskan med mladimi, saj vemo, da se mladi zelo radi ličijo in preizkušajo različne spremembe, različne drugačnosti na sebi poiskati. Skratka, zelo polna paleta je, če se odločiš za takšen poklic in nikakor ti ne more biti dolg čas, če upravljaš tako delo, še posebej, če si ženska. Kar pa ni redko danes, da so tudi moški tisti, ki zelo radi postanejo mojstri pričes, kličenja ali pa tudi nege. Zato zelo dobrodošli v našem poklicu.
Pozdravljeni, dobrodošli v Vita centru v Rogaški Slatini. Z vami sem Ingrid Ferlež in vas vabim k nam na kratek oddih, v apartmaje Vita centra ali na masaže, manualne terapije, bolno terapijo. Imamo tudi različne vadbe, individualne, skupinske, joga vadbe, vinyasa joga, aeral zračna joga, začetniške urice ali pa napredne, temu rečemo, prakse. Skratka, dobrodošli.